Nežika, pridi. Še kitke ti spletem, potem pa moram na Dnino. Pozna sem že. Z vami pojde, mati. Ne bom sama doma. Ne moreš z mano, Nežika. Se veš, da kmetje ne vidijo radi, če pripeljemo to. Zakaj? Bojijo se, da bi se mudili z vami, namesto da bi delali. Oh, tako nerada te puščam takole samo. Ves dan mislim le na to, kje si. Kaj počneš? Ali si jedla? Ah, no, daj no. Saj si že velika. Prešteva, koliko si stara. Ena, dve, tri, štiri, pet. Kolikor imaš prstov na eni roki. Dolg čas mi je in strah me je, če sem sama. Strah? Česa? Strahov. Kakšnih strahov, Nežika? Strahov vendar ni. Ja, pa so. Jaz jih čutim. Tamle izmed debel se zmeraj oglašajo s takšnimi čudnimi glasovi, pa pri potoku hodijo. Cop, cop, cop. Nežika, Nežika, to si samo domišljaš. Se vendar vidiš, da ni nikoga razenajo. Peter, če je že na vse zgodaj odgnal kozo na pašo, zvečer se vrne. Tudi jaz bom kmalu doma. Ti se boš igrala, če ti bo dolg čas, pa pokliči Petrča v breg. Potem me počakaj tam pri živi meji. Pomahala ti bom. Zdaj moram pa res iti. Ne pozabi na kosilo. Na ognjišču je lonček, pogrej si. Če boš pridna, ti naredim punčko, tako iz cun. Res, mati? Res. Drevi, ko se vrnem. Boš pridna? Bom, bom. Tu sta Petrč in Tinče. Rada bi šla k Petrču, pa se bojim odrasel. Petrč! Petrč! Ko bom imela punčko, mi ne bo več dolgčas. Igrali se bova, kuhala ji bom in jo ujčkala. Ne bom več sama. Ko bi vsaj že mati prišli. Tule sedem in jih počakam. Pridna moram biti, so rekli. Če bom jokala, ne bom dobila punčke. Nežika. Nežika. Mati. Si bila pridna? Nič nisem jokala. Pojdiva v hišo. Ja, zakaj pa nisi jedla? Pozabila sem. A tega ne smeš več storiti. Še zbolela boš. Pridi, pripravili bova večerjo. Koza je v hlevu, mati. Lahko jo pomolzete. Punčko bom dobila, veš, Petrč. Oh, prava reč. Lačen sem, mati. Sedita, skupaj bomo pojedli. Petrč, prižgi brljivko. Nežika, ti pa pripravi žlice. Mati, kaj pa punčka? Zvečer ste rekli. Saj že večer, kaj ne? Ja, večer je, Nežika. Vzemi škatlo izpod klopinje, odpri. Prava zmešnjava je v njej. Gumbi, krpe. Sukanec, strakovi, kako so lepi pisani. Pa še bucike in šivanke. Vse to potrebujeva. Joj! Ah, punčka iz cun, se niti nosu ne bo imela. Tiho, Petrč. Nič za to, če ne bo imela nosu. Se vsaj ne bo mazala po obrazu. Če jo dobi koza, jo bo snedla. Ne! Snedla? Kaj še? Potem bi bila že kdaj pojedla tebe, ki so te same cunje. Naredili sva glavo. Ovila jo bom z belo krpo in ji prišila ruto. Punčka bo dobila še pikčasto krilo z rokavci in zelen predpasnik z veliko pentljo. Kako je lepa! Še kaj manjka? Ne, nič ne manjka. Na, tvoja je. Moja? Čisto moja? Čisto tvoja. Zdaj boš morala biti vsak dan pridna. Bom. In ne boš nič več jokala, kaj ne? Ne, ne bom. Kako pa naj bo punčki ime? Kakor hočeš. Pozno je že. Upihnimo luč in spat. Mati. Kaj je, Nežika? Kako naj bo punčki ime? Pa naj bo
Pika Polonica, ker ima pikčasto krilo. Pika Polonica. Pika Polonica. Že dan, mati, mati! Oh, ni jih več, odšli so že. Pa ne smem jokati, se sem obljubila. Zdaj nisem več sama. Pika Polonica, pridi! Najčudovitejša punčka na svetu si. Poglej, skozi okno vidiva daleč v grapo. Tam delajo mati. Še bolj daleč je vas. Tam so lepe bele hiše. In velike. V njih živijo ljudje. Vse, kar vidiš, je njihovo. Petrč mi je povedal. Bogati so in vsak dan imajo dovolj kruha. Mi imamo samo bajto. Sonce sije. Vam pojdiva. Pika Polonica. Potoku ne smeva. Tolmunu je povodni mož. Petrč pravi, da ga ni, ampak jaz sem ga že videla. Bojim se ga. Cop, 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 hodi včasih gor in dol. Joj! Nič se ne boj. Čigava pa si? Grivarjeva. Kako ti je ime? Nežika mi pravijo. Ali bi jedla kruh? Nimam ga. Na, vzemi. Ne upam si. Daj no, le vzemi. Bog lonaj. Nežika! Domov moram, mati kličejo, vrnili so se. Že grem! Kaj pa imaš v roki? Kruh. Kdo ti ga je dal? Žena. Katera žena? Tista, tam za mejo. Mejačovka. Kaj nekaj ima za bregom? Dobar dan, grivarica. Dobar dan. Nekaj bi se pogovorili, grivarica. Prišla sem vprašat, daj mi Nežiko, da bo včasih malo povarovala našo Maričko. Moj bog, se še ni zapestrno. Saj tudi ne bo pestovala. Igrali se boste skupaj, to bo vse. Če bomo zadovoljni z njo, ne bo zaston. Otrok, da bi varoval otroka. Saj ne silim. Kakor hočeš. Le mislila sem, da bi bilo tako dobro zate in zame. Nežika, ali bi šla k mejaču? Zapestrno. Ne vem. Pri njih ti ne bo manjkalo kruha. In novo obleko boš dobila. Ja. Ja. Novo obleko. Novo obleko? Res? Tako, rožičasto? Ja. Rožičasto. Ali pojdeš? Ja. In Pika Polonica tudi. Kakšna Pika Polonica? Moja punčka. Punčke ti nihče ne bo jemal. Tudi Marička jo ima. Skupaj jima boste kuhali, jo zibali. Pojdiva, Nežika, k mejaču. V culo sem ti dala ruto, dve srajčki, pa obleko in čevlje za zimo. To je vse, kar imaš. Si vzela Pika Polonico? Ja. Nič ne bodi žalostna. Tam bo lepo. Z Maričko se bosta igrali. Vidiš, tam, na koncu vasi, tam je pri mejaču največja hiša in hlev pod bregom. Pohitiva. Sta le prišli? Ja, prišli sva. Noter stopita. Bojim se. Pridita.
sedita. Prinesem vama kave in kruha. Jej, Nežika. Ja, tožilo se ji bo. Se bo že privadila. Saj nismo tako daleč. Za kozolec bo stopila, pa bo videla domov. Pazite na njo, kakor da je vaša. Ti, Nežika, pa ubogaj. Pospremim vas, mati. Saj do vrat vas pospremim. Vse te bom obiskala. Vsako nedeljo. Jože! Tiho, tiče! Si nasla v živini? Ne še. Kaj pa čakaš? Grem. Nežika, zlezi na peč k Marički. Zdaj bosta morali postati prijateljici. Večer, jad. Nežika, k Filipu sedi. Da še sklede ne doseže. Jo bo že, če bo lačna. Popelj jo spat. Ne vidiš, da že drema. Alo, pridi. No, le za mano. Kam pa greva? Kam? Na podstrešje vendar. Kaj bom tu spala? Tu. In naučiti se boš morala, da boš posteljo našla v temi. Vsak večer ti ne bomo svetili. Med tramovi in koši bom spala. Ne, pika polonica. O, pika polonica. Nežika! Nežika! Kje vendar tičiš? Samo igrala bi se. Drva prinesi v vežo, nastrgaj krompir in po vodo pojdi žehtarjem. Popovdne boš vodila vole na njivi. Zdaj pa le k Marički. Zbudila se je. Marička, pridi. Nesla te bom štuparamo. Kaj se je zgodilo? Za božjo voljo. Kako je padla? A si jo pahnila? Ne, nesla sem jo štuparamo, pa sva padla. Pahnila me je. A, tako. Se mi je zdelo. Pahnila si jo. Se ni res. Poberi se. Ne maram te videti. Pika polonica. Ni res, nisem je pahnila. Zlagala se je. Tako sem žalostna. Domov bi šla. Domov! Ha, pika polonica? Nisem pika polonica. Nežika sem. Nežika? Hočeš bombonček? Nastavi roko. Na, ampak deni takoj usta. Joj, hrošč! Krota! Grda krota si, da veš, Filip! Pika polonica je dobila bombonček. Krota, krota, krota! Le čakaj, živo kroto ti prinesem v postelj. Mir, vidva! Si nahranila Maričko, Nežika? Sem. Pridi, Marička. Pančkat greš. Ja. Kiči, buči, moja mala muca. Ti pa gor, Nežika. Pridi, pika polonica. Spat greva. Nič se ne boj. Se sem jaz tu. K meni se stisni, ker čez glavo se bova pokrili, pa no ju nihče ne bo videl. Ne boj se, ker zaspi pika polonica. Whoa!
Po noći si kričala, ali si sanjala? Ne, strašilo me je. Praskalo je in grčalo. Mačka je bila. Pa se ja ne bojiš mačke. Te je strašilo, kaj? A, ti si bil. Ti si praskal in grčal. Ja, ti. Ko bi vsaj lahko šla domov, pobegnila bi. Samo, kako naj pridem čez potok? Bojim se. O, mati, tako sama sem. Pridite po me. Nežika! Nežika! Ne vidiš? Mati gredo! Mati! Mati! Kaj neki jo je prineslo? Kar noter stopita! Imam svež kruh. Sedita, no. Kako je, Nežika? Lepo vej, če se imaš kaj pritožiti. Če bi me mati vprašali na samem, vse bi jim povedala. Ampak tu, pred sebi, kako me gledajo. Nežika, no, Nežika, kaj pa je? Tako tiha si. Lepo se razumeta z Maričko. Radi se imata. Tako je prav. Nisi le, ne. K Marički moram. Ti me boš pa pospremila, kaj ne? Na klanec grem za vami in še dlje, prav do gozda. No, Nežika, zdaj se pa le vrni. Moj bog, otrok, kaj pa je? Z vami bi rada. Ne bom več pri mejaču. Kako da ne? Kaj se je zgodilo? Ali ti ni dobro pri njih? Le vse povej, Nežika. Zakaj ne govoriš? Pika, polonica mi pravijo. To? Se to vendar ni nič takega. Kaj pa je to, če ti rečejo pika polonica? Smej se jim. Filip in Tinče mi nagajata. Kako ti nagajata? Tinče me je strašil. Tako? Le čakaj, pop nemarni, ker bom že naučila. Ne bo te več strašil. V nedeljo pa spet pridem. Zagotovo pridem, Nežika. Kaj pa je z našim pastirjem? Nekam poklapan se mi zdi danes. Ha, pa umiva se, kar ni v njegovi navadi. Glej, glej, glej. Kdo da se umiva? Maček? Ne, maček. Naš pastir. Ne vem, ne vem, kaj ga je prijelo. No, kaj je, Tinče? Drži se kot mila jera. Te je kdo potipal, ker si mu spustil živino v škodo, a? Griverica me je, pa ne zaradi živine. Zakaj pa? Rekla je, da sem jo strašil, Nežiko. Je res? Res. Strašil me je. Po noči. No, potem se ti pa prav godi. Ni res, ne, zlagala si se, lažeš. Tinče? Res je, res. Praskal je in grčal. Ne, ne, nisem bil jaz. Tiho. Če res nisi bil ti, se bo že izkazalo. O, čakaj no. Filip, stopi na malo bliže. Kako da si tako rdeč obraz, kaj? O, zakaj ga pa tepeš? Tole ga bo spomnilo zakaj. Poveri se. Nežika spat. Prej ste rekli, da moram še nastrgati krumpir za jutri. Spat, pojdi. Kaj ne slišiš? Spat!
Danes ni nikogar doma. Vsi so se nožeti. Marička spi. Lahko se bova po mili volji igrali. Te civa pod lipo za hlev. Napravim ti zipko iz lubja. Ne bo spala, jaz ti bom pa kuhala. Počakaj me. Samo k Marički pogledam. Joj, pirha! Ušla je s paše. Bojim se je. Marička kliče. Zbudila se je, nej moram. Marička, kuku, sem že tu. Lačna. No, no. Najprej te bom umila in počesala. Ne umila. Zakaj se pa spet kisaš? Pa bodi umazana, paska, packasta. Razkuštrana pa tudi. Tule na klopi počakaj, mleko ti bom prinesla. Hopla, kako si težka. Mleko ti na drobin kruha. Kako je dobro. Meti, meni. Kdo pa je? Samo poskusila sem. Če boš pridna, se boš potem lahko igrala z mojo pikapolonico. Ampak pohiteti morava. Pustila sem jo samo v zipki pod lipo. Bojim se, da jo bo pirha požrla. Daj, no, daj že. Da vidiš, to je zato, ker zadosti ne odpiraš ust. Zdaj pa imaš. Nehaj, no, saj ni nič. Punčka. Ja, punčko boš dobila, če boš pridna. Iskati jo greva. Pohitiva. Šibo, da si bo zapomnila. Najti jo bo moral. Nevihta bo, pa doma tudi, če ne bo krave. Tu si. Pošteno si me prestrašila. Kaj ti pare to na veliko bučo? Kar pobrišeš jo. Gremo, alo, alo. Opla, čakaj, čakaj. Kaj ni tole Nežikina pikapolonica? Lej, no, lej. Kje pa je Nežika? Nikogar ni. Čudno. Te punčke nikoli ne pušča same. Tudi prav. Zapomnila si bo, kdaj je rekla, da sem jo strašila. Punčka, punčka! Le, kje je punčka? So sem jo vendar položila v zipko, zdaj pa je prazna. Punčka! Punčke ni, ali slišiš? Ni, ni! Odnesel jo je bav, bav. Bav, bav! Kje je papirha? Nekdo je moral priti po njo. Sama se gotovo ni vrnila na pašo. Tinče! Tinče je prišel po pirho. On je vzel pikapolonico. Gotovo ji bo kaj storil. Najti ga moram. Ampak kam naj dam Maričko? Z menoj ne more. Na, Marička, igraj s punčko. Skuhaj ji in jo daj spat mojo zipko. Boš? Nežika! Pa kaj hočeš, sitnica? Saj bom takoj nazaj. Po punčko grem. Tinče jo je odnesel. Grdi, grdi, Tinče, letihce na bodi. Prinesem ti pikapolonico. Samo, da je ni pirha pojedla. O, kaj pa ti, Nežika? Vrni mi punčko. Kakšno punčko? Pikapolonico, se sem dobro veš. Ti si jo odnesel, nihče drug. Jaz nisem vzel tvoje punčke, mar mi je za njo. Lažeš, kam si jo dal? Gor na gaber, poglej, Nežika. O, kako visoko si jo obesil. Ne dosežem je. Daj mi jo, Tinče, prosi. Lejoči, no. Čakaj, stresel bom vejo. Na, poberi jo. Pikapolonica. O, pikapolonica. Hitro ste civa domov. Mama! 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 Ježiš, ja kaj pa je to? Mama! Ja kaj pa počneš tu, v tem dežju? Kje je Nežika? Kje je pestrna? I bom že pokazala. O, ti revica ti moja, taka toča, saj bi te lahko ubila in sa si premočena do kože. Še zbolela boš. Hitro se preobleciva ti, ubogi otrok ti. Joj, na nikogar se ne moram zanesti. Kam neki je šla pestrna? Že ves popoldan se mi je zdelo, da je nekaj narobe doma.
Marička, kam je šla Nežika? Po punčko. Po punčko? Po kakšno punčko? Bav, bav. O, ti uboga, Marička. Bo že te pena, ko pride. Ji bo že dobila ta potepinka. Ta pena. Lije kot iškava. Joj, samo sem jo našla na dežju. Čisto mokra je bila. Tako je, če otroci varujejo otroke. Tako je, ker jo ti vedno zagovarjaš. Trše bi jo morali prijeti. Jaz je nič ne zagovarjam, le to pravim, da je še otrok. Bil sem proti temu, da bi otroka vzeli za pestrano. Ti pa vse po svoji glavi. Ježiš, ali ga slišite? Pa še pravi, da je ne zagovarja. Ali ga slišite? Kar sem rekel, sem rekel. Gotovo so že vsi doma. Ne smem v hišo. Kam naj grem, da me ne bi našli? Joj. Kje si bila? Po punčko. Kaj se pa ubiraš? Se si mokra kot miš. Hitro v izbo. A, se zdaj pride? Kje si bila? Boš govorila? Po punčko sem šla. Tako. Po punčko. Tinče jo je bil odnesel. Maričko pa samo pustiš. Tako jo varuješ? Le čakaj. Pikapolonica. Pusti punčko. Zdaj imava drugačne račune. Ne te pite me. O ne, gospodinja, saj ne bom več. Res ne bom več. Mreta? Ti bom že pokazala. Ti, na. Ne. Mreta, dosti. Kam? Domov grem, ne bom več pri vas. Domov. Nikamor. Tu boš ostala. Pustite me. Domov grem, domov. Ne bom več tu. Tiho. Ali bi jih rada še dobila? Punčko, pikapolonico. Ne dobiš je več. Nisi zato pri nas, da bi se samo igrala. Si že zadosti velika. O, tu pa nekaj ni v redu. Nežika je objokana. Vse je tako tiho. Bolje, da se obrnem. Hej, Tinče, počakaj. Kaj pa si prej, popoldne, delal tu doma? Kdaj? Kdaj? Sam veš, kdaj. Se sem te videl, se nožeti. Pirha mi je ušla pa. Aha, pa bi bil odgnal pirho in pustil druge reči v miru? Da boš vedel za drugič. Ne bom več pasel, ne, niti en dan več. Pikapolonico so mi vzeli. Ne bom je več videla. Zdaj sem spet čisto sama. Nič več se ne bojim strahov. Ne, kar naj me pojedo. Samo oblekica naj ostane. Tu, na podstrešju. Naj vidijo, kakšno krivico so mi storili. O, mati, zakaj me niste vzeli s seboj? Kdo je to? Nežika, kje si? Tinče, si ti? Tu sem, v kotu. Punčko sem ti prinesel. Kaj res, Tinče? Kje jo imaš? Daj mi jo. Na, vzemi. Pikapolonica. Tiho, da naj jo ne slišijo. Kje si našel punčko? Gospodinja jo je bila vrgla v smeti. Pobral sem jo. Zakaj? Zakaj si mi pa prevzel pikapolonico? Ker si rekla, da sem te strašil. Ali me nisi? Ne. Kdo me pa je? Kaj ne veš? Filip. Tako? Zato ga je gospodar udaril. Krivico sem ti storila. Ali te je gospodar hudo? To ni nič. Saj me je že večkrat. Pa ti? Jaz na tvoje mesto tudi ušel. Tiho, da te ne slišijo. Kar zbiži. Sicer ti bodo jutri spet vzeli punčko. Saj ti bom pomagal. Punčko mi bodo vzeli. Ne bodo. Pobegnila bom. Greš tudi ti, Tinče? Ne, ne smem.
Ostati moram do svetega Jurija. Tako je domenjeno. Ti pa kar o to, takoj. Tule, skozi deski se splazi. Ali boš ostal še malo na bregu, da me ne bo strah? Bom, daj pa leteti. Tinče! Si še tam? Oj! Tinče, pa to bom več tam. Tudi kozovce ne več videti. Ampak... Nic se ne boj, Pika Polonica. Tudi jaz se ne bojim. Tudi strahov ne. Saj me tudi sinoči niso hoteli pojesti. Ampak... Megla je in dež je. Kaj pa je tam? Poglej, Pika Polonica. Je tisto drevo? Takšno je kot človek. Ti civa, Pika Polonica. Potok sliši. Potok. Brr. Že nikoli nisem šla sama čez brv. Ne, čez brv ne moram. Potok bo padla. Ne! Mati! O, mati! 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 Petrč, Petrč, slišiš? Zbudi se, Petrč! Kaj pa kličete? Saj še ni dan. Poslušaj, ti bolje slišiš. Ali ne upije nekdo? Mati! Kaj je? Ne vem. Morda je Nežika. Hitro se obleci. Greva pogledat. Pridi, Petrč, hitro. Mati! O, mati! Nežika, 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 kje si? Mati! Kje si? Vrazi se. Nežika! Za Božjo voljo, otrok. Kaj pa delaš tu? Strah me je bilo. Tako strah. Moj Bog, kako si premočena in kako se treseš. Ja, kaj se je zgodilo? Mati, tako me je bilo strah. Zdaj si pri meni. Doma ogrimo. Posveti, Petrč. Hitro. Hitro snesi na mokro obleko in brž v posteljo. Ne več k mejaču. Ne več k mejaču. Ne pojdeš več k mejaču. Zdaj boš pri meni. Kaj pa se je zgodilo? Kaj so ti naredili? Tepli so me. Moj Bog, kdo te je tepil? Mejačevka. Ampak zakaj? Zaradi punčke. Tako, zaradi Pika Polonice. Nihče več te ne bo tepil, o ne, ne pojdeš več k mejačevki. No, zdaj lezi, da se ogreješ. Čaja ti bom skuhala. Mati, o mati. Ja, kaj je, Nežika? Ne. Utonila bom, mati. Gledi se ji, Petrč. Mati. O ne me tepsi, se bom pridna. Ne, punčko bi rada. Pika Polonica. Otrok moj, kaj so ti naredili? Vode. Joj, padla bom, mati. Zdaj sem tu, Nežika. Pri tebi sem. Le zaspi, otrok moj. Spi. Mati. Spi. Nežika, pa si premagala bolezen. Danes si prvič mirno spala vso noč. Zdaj bo spet vse dobro. Lahko se boš igrala s Pika Polonico. Ja, mati. In kmalu boš lahko šla ven. Že dolgo nisem bila pred kočo. Vidiš, nehalo je deževati. Odprla ti bom okno, da boš slišala Petrča. Hvala, mati. Na delo moram, veš. Pa bom kmalu nazaj. Pridna bodi in počivaj. Oj, Tinče, že dolgo te gledam skozi okno. Pridi noter.
jagode sem ti nabral. Jih hočeš? Zame. Bog lunaj. Mislili smo, da boš umrla. Pa nisem. Drugo leto tudi jaz ne bom več pri mejaču. Ne, kam pa pojdeš? Pod Bregarju, če me bodo hoteli. Tja bi najrajši šel. Jaz ne bom več služila, dokler ne zrasem. Ko bo malo večja, pojdem za pestrno, pa ne k mejaču. Saj imajo že drugo pestrno, pa mi ni všeč. Suha je kot trlica in kar naprej kaže jezik. Daj pa moram iti. Če me jač izve, da sem pustil živino samo, bo hudo. Če boš zahojkal, te bom slišala. Bom, Nežika. Na glas bom zahojkal. Da me boš slišala. Da ne boš sama.